Prebrala bom dve. Najprej razgled nad jezerom. Vsako jutro je ta negibni začetek s tišino ovito v klice, po dihu, hrani, vodi. Od jutra se trudi detelj, ali pa jih je več, ne vem, koliko udarcev je potrebnih za udobno luknjo lastno stanovanje. Ti ne veš, kako močno si želim potopiti se v to jezero, za hip končati svoje bivanje na površju, kjer si vse delim, do potankosti odmerjeno. To je moje, to tvoje, moja postelja in omara, moj prekat za čevlje in masivna skrinja za hladnejše dni. Vse imam pretaknjeno. Skoraj, da me ni, razgled sem. Imam zunaj telesno izkušnjo jezera. Najbrž smo opaženi, kadar nočemo, utekočinjenje kot klic svobodne volje. Kdo se utaplja? Tisti, ki bi radi pomagali, vidijo svet kot nerazrešen. Ali niso težave le bitja, ki še niso prispela? Duša, ki se še ni prekrila s primernim. Vodene barvice. Iz sebe si dober, ob drugem si slab. Torej. In lažje bi bilo samo spati in ne delati napak. In ničesar doseči, da drugi ne vklopijo zavisti. In biti skromno dojemljiv za izhode v svet nemega filma, kjer samo opazuješ čustva in misli in širjenje, oženje zenic in vidiš, kdaj je čas, tvoj čas, ko ti je dovoljeno. Ko ti šilijo barvice in ti samo rišeš. In radi to počnejo, ker si njihov gost. In gost si, poln zaupanja. Kakor napiha veter kapljice skupaj v obliko, v oblak. In je jasno, končno je jasno, kaj pomeni slabo vreme. Hvala.